Iz srca in moči Škorpijona prihaja nekaj novega. X-Scorpion, edini avto na daljinsko vodenje in tehnologijo metamorfoze. X-Scorpion je s svojimi edinstvenimi kretnjami zares neustavljiv. X-Scorpion, nadnaravna moč za popolnoma novo izkušnjo vožnje. X-Scorpion, več moči, večja hitrost. X-Scorpion, inovacija je tu, primeren za vse terene. Superiorna moč za neverjetno lahkotno vožnjo. Novi X-Scorpion.